Dame i gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Na terenu na Hrvaškem je zmanjkalo krompirja. Do konca junija ga na policah v trgovinah sploh naj ne bi bilo, dalje pa bodo še videli. Torej, tako imenovana krompirjeva kriza 2023 je pri naših južnih sosedih in jaz sem zato obiskal enega od večjih pridelovalcev krompirja tukaj v okolici Maribora. Zdaj sem tukaj na kmetiji pri Gerečnikovih. Dobar dan, gospod Gerečnik, pozdravljeni. Ja, dobar dan. Torej, vidim, da krompir je, samo tu zdaj ravno gledam, a v te gajbice, malo bolj mali je tu, ne? Kjer je mali? Je tu. Butl, to je kifler, to imamo miza speč, to imamo dobri bajti na sajno. Veš kaj, kifler? To je zdaj lulek, imali, veš kaj, to sladko, tega krompira spok ni. To je edini sem seme obdržal. Kaj se ti zmešan, malo. To, če hočeš, da ti na dalmatinski način opišem, to so prstaci, kifler so prstaci. Malo neprepovedana sorta, ne? Ja, dobro, gospod Gerečnik, super, kaj pa pravite na to, da na Hrvaškem ni, pri nas verjetno ni takega pomankanja, ali? Gle, ja, zdaj, da bi neke Hrvate imel rad, bi se zlagal, ne? Mi pomankanja nije, mi imamo puno, jaz sem tudi pripravljen. Mene včera baba rekla, kamo Hrvatom pomagali, ker ona bi tak vsem pomagala. Sem nekaj kaze, naj dva šlepera krompira, dol pošlem, pa jim sipam, to je zmešano, kaj mi od tega živimo. Ja, sem pripravljen na sodelovanje. Samo pač za izmenjavo, razumeš? Ne, da jim prodam, ker tam ti ceno zbijajo, pa razumeš, ko začne zbijati ceno, ti še koji kune govorijo, čeprav jih več nimajo. In to me pol žalijo. In to, v to jaz ne bi šel. Menjam pa. Menjate? Zakaj? Pa za neki apartma, razumeš, jaz tudi sem že zdaj v letih neke kosti, razumeš, da si malo pregrejem, pa to, da se malo nekaj skopam, da imam nekaj. Menjam jim krompir, rečem, ajde, tri sezone vam vozim, neki apartma, samo tako da morje vidim, ne da v konzumno gledam, to je neprijatno šta. To je absolutno. Ata! Kdo je to? Novinar en sprašuje za Hrvate, ko nimajo krompira. Dobar dan, kako ste? Pa ni Hrvat, nas še za Hrvate sprašuje, majmon. Ja, zdravo, reporter Milan. Kaj si mu rekel? Da, menjam krompir za neki apartma. Jaz imel še skuter, ko gre po vodi. Pa te ne boš imel nič tako, v rovinu si se skoraj vtopil. Dva čeha sta te reševala plavat, ne, prav znaš, kaki skuter gre po vodi, da ne bi sekal enkrat. Ježa vidio. Pa kaj ga ježa vidio, plavat moraš skozi. Ne moraš nehat plavat, ko ježa viš. Pa si šel ko kugla dol. Idi dalje, gor, imaš delo. Kaj to zdaj bo predvajano? To, ja, bo na radio, ja. No, te pa, dragi prijatelji, nemate krumpir, imate apartman na moru. Ja imam krumpir, a nemam apartmana na moru. Ne pored konzuma. Zdaj pa gremo dela dalje. I jedan motor koji ide po vodi. Marš gor na traktor. Dobro, hvala lijepa, gospod Gerečnik, za vaš čas, da nas neš najbolj zabite resnica, ni plenica, pa vendar, marsikomu smrdi.